Na osnovni šoli Selnica ob Dravi je tak dogodek potekal prvič s prav posebnim namenom. Zbranimi sredstvi bodo namreč vplivali še na kvalitetnejše bivanje, učenje in počutje otrok v šoli. Ja, zelo smo bili veseli, to je prvič na naši šoli, da je tale sekcija dala idejo sploh za to. Z veseljem smo jo seveda sprejeli, danes pripravili ta prostor, donirali so 35 likovnih del, na kar smo zelo ponosni. Kar precej ljudi je prišlo, z zanimanjem si to ogledujejo in zdaj nas čaka tisti zaključni del, ko bomo videli, kakšen bo izkupiček. Na Selniški osnovni šoli jih letos namreč čaka kar nekaj novosti. Letos smo se odločili, da bi malo polepšali šolo in sicer v učnem smislu tudi. Naredili bomo en tak na novo te talno-gibalne poti, nalepke na stopnicah, učne zadeve, senzorične poti, tako da bo to tudi koristno v učne namene in pa za otroke, recimo, da se bodo več gibali, bolj usmerjeno gibali tudi med poukom, tako da to je ena taka aktualna stvar zdaj in so to tudi ta upravni odbor šolskega sklada podprli. Medsebojno sodelovanje v kraju je v Selnici ob Dravi še posebej prisotno, tako člani društva likovne sekcije KD Pavza kot tudi otroci selniške šole si namreč rada volje priskočijo na pomoč, ko je to potrebno. Ker ima osnovna šola seveda tudi veliko potreb, ki jih ne moremo čisto z sistemom zagotoviti, smo rekli, naredimo nekaj takega, da bi se nekaj denarja zbralo in bi seveda se otrokom privoščilo neki dogodek ali kakorkoli že, neki njihov sklad to gre. Je pa res, da nas otroci nam to vračajo vsako leto, imajo čudoviti program za praznik, kulturni praznik 8. februar in za novo leto in za konc šole, tako da pravzaprav si drug drugemu pomagamo oziroma drug drugega nagrajujemo. Na licitaciji so razstavili umetniška dela 12 avtorjev, zbrali pa nekaj več kot 1400 evrov. Pravijo, da je dobrota zlata veriga in zlata verigo sestavljajo odprti ljudje in taki smo tudi člani likovne sekcije KD Pavza, ki smo se odločili, da pač damo slike na ogled in potem tudi pripomoremo za boljšo, torej za izboljšanje oziroma kvalitetnejšem bivanju, učenju otrok na selniški šoli. Ob tem, da bodo zbrana sredstva na šoli namenili šolskemu skladu in namestitvi senzorično-gibalnih, učnih in motivacijskih talnih oziroma stenskih nalepk, bodo del denarja namenili še za sofinanciranje nekaterih dogodkov v letošnjem letu.